Tako da dejte si čist po občutku, deci njih ne, ampak mal. Tako da, dale je naj bolj. Torej, zelo uležana kisava iz Čadrga, o tem bom malo več povedal. Tole je zelenca, ampak sem še malo rdeče pesen od meribo med zele. On vam pa tlele. Aha, to je kefirate, to je pa kombuča. Z gunpowderjem, zelenim čajem pa limonsko travo. Kefirate pa zato, ko sem uporabil voden kefir, pa mate čaj. O tem bom malo več bolj povedal. Tako da... Vedeli bi čez. Tako da bi za poskusek najprej to na tjene dve stable light priporočil. Potem še te dve, niti nema vse naenkrat. Tako da tudi po predavanju, oziroma tudi vmes. Predlagam, da samo postrežno prijete sem, si vzamete na podarček, pa začnete recimo z, ne, kefirate, takole, kefirjavi zlaš. Tako da bomo še počakali, da pridejo drugi, ali pa dejmo raj takole, da ne bote sem kodil. Vidite tole kefirnico. Pa da ne bote reč, možno si ne izbiro, evo, da bo tole droga. Ok. Malo bomo še počakali, da se še kaj še ne pride, pa smo. Tak, to mene 10 minut še. Črn. Dam, potem dam pa vedno še zelo trome. Zraven, tako kot potem ga bomo skupila več pomočo z pomonsko travo, da bo še malo drugačen okus. Tukaj bomo vedno mešali, so brsk, pa ranjaki, pa malo spektrana, pa bom še podal zraven. In ko boste sami pripravljali, naredite podoben. Tudi zelen čaj ponovno delamo ene, dva, tri prilive. In jaz vedno naredim tri, torej vse skup imam, tle za 3 litre pa pol, pozavljam dober liter vode, poparam, vrtim en čaj, tle ni neč pomemben kog časa, lahko tudi del časa stoji. Precedim, pa pol še dvakrat in potem vse skup združam, pa dam kozarce, pa kulturo, na kateri bo več dobro kasneje. Tako da, ko bo zavred, se priporočam in saj dodajte, pa bom prelil. Ja, torej, danes imamo nekaj na temo razstrupljanja, pa daj pa najprej ugotoviti, kaj je najmočnejši strup v našem telesu. Stalo je prisoten. Cukr. Kisik. Ja, taj življenjskega pomena. Kisik je najpomembnejši strup v zraku, ker ima močen oksidant, ampak naše telo ima konkreten mehanizem, kako delati z njim, dokaj se kaj ne podere. V našem telesu je grozen močen strup, ki nas skoč šofira. Naša pamet je zelo strupena, lahko. In če se date v neki, da vam bo škodval, vam bo škodval. In kontra. Do določene meje, seveda. Če te nekaj zelo strupenega pojedala, pa bo pil otitis, pokazal. Skratka, strup še enkrat je vsaka snov, ki človeškemu organizmu škoduje in je lahko celo smrtna. Zdaj pa, če vzamemo diabetes tipa 2, lahko takoj potegnemo črto, da kruh, sladkarije, pa tudi polnozrga kruh, v količinah, kot ga pojemo, je čisti strup. Koliko je diabetesa danes po svetu? Ogromno. To je presnovna motnja, ker ni bolezen, ki nastane zaradi preobložitve telesa z ogljikovimi hidrati. Z njimi je nič narobe, samo količina, kot se pejejo, pa se ta leboga trebušna slinovka tlele zmatra in nam povzroči, da se začne sladko ukrnjen drobet, zelo, in pa ga rabimo inzulin. Ampak to nastane sam zaradi tega, ker preveč pojemo sladkih reči, pa škroba. In v tej povezavi jasno lahko rečemo, da kruh je strup. In še enkrat, to skozi probam, vse strup nič ne prestrupa, samo odmer odloča o strupenosti. In tisti te pravi, torej močni strupi, od katerih bi lahko tudi umrl, evo je, prosim. Od katerih bi lahko tudi umrl, so po malih količinah zaščita pred strupi. Vsak strup dviguje odpornost proti strupom. To je znano. In to
tudi ravno tako, evo, in potem kar zvrelo, da ga zelen čaj ponovat prilijemo, da pustimo malo strt, ker zavremo vodo, ali pa jo pretočimo v eno drugo, jaz kar za kombučo ali pa voden kefir kar zvrelo prilijem, tako, pa kar pustimo doka. Drugač, zelen čaj je tam 2 do 4 minute odvisen od vrste čaja. Ja, zdaj pa prosim, vlasta, da ja greš ti tamle pa na toč, tam malo več kot liter. Malo več kot liter, pa dajte nazaj gor, sem ne še vklopil. Ja, tako da vsak strup dviguje odpornost pod strupov in to po mojem sem že zadnjič rekel, znano je, da alkoholiki rabijo večji odmerek anestezije, kada imaš v operacijo, ker so bolj odporni na to. Znanje, to sem meni si tudi zadnjič na koncu rekel, paralbin s tem nečes, na drugi strani cirkance, mladina je težko dobila en encijan, zato ker vsi, ki so encijan bili, so popol umrli. Zato, ker alkoholiki, ki so bi že čist na konc, so encijan pa še lahko pil, zato, ker jim je malo dvignil moč, pa še ure 2-3 mesece, dokaj so lahko še žveli. Ne? Skratka, v rastlinah je zelo velik sestavin, ki nam dajejo moč. In strupi so prvi na listi. Tako da, rad gledam na strupe nekoli drugač in se jih ne bojim, ampak seveda ga pa tudi ne serijem, pa zdaj pa nekaj strupenega, kakšno tinkturo. Tukaj imam na primer astrupin, to je brezova odpadljuka v žganju grozen grenka. Tako da takih reči seveda se ne nalivam z njimi. V malih količinah so pa dobrodejne. No in ko se lotimo enkrat malo raziskovati strupe, vidimo pravzaprav, da ni nobene panike, ampak ta naša pamet, pravim, če se bojimo strupov, bo nekaj narobe. Vedno recitiram, v JNA, ko sem bil, ko je en Albanc z užitka me noručak pojedel, ja pa, pojel se, ja pa not je pa svinina, joj, a res, slab mi rata, vidim še bruhat. In bruhan je ponovaten znak upora telesa, ampak to ne pride od snovi, te pa še spameti ven. In kolikor mi jemljemo, bodi si to, ker jemo, ker pijemo, ker uživamo, ko vemo, ker so strupene snovi, kakšen odnos imamo do tega, to je bistven potem, kako to bo vplivalo na telo. To, kot je znano, ni pomemben način zdravnikovega zdravljenja, ampak pomemben je pacijentov odnos do zdravnikovega zdravljenja. In potem že prvi placebo efektu, placebo je čist preko uma gre. Če se vi nekaj predstavljate, ki dobijo na poskusih, ne, a je učinkovina not ali pa ne, ne vejo. Ne zdravniki, ne tisti, ki to testirajo. In pol so čist statistične na konc pod črto podatki, ki bi nič noter, sam ene, glukoza recimo v tabletki, se jim stane zboljša. Tako da tist, kar imamo mi v glavi, je te glavno. In lahko je ta naša glava zelo strupena, ali pa zelo protistrupna. In manj, ko se bojimo strupov, bolj nam lahko pomagajo. Seveda, ko jih poznamo, pa vemo, koliko česa zaužiti. Ja, tako da danes imamo na tapeti, imam tudi tele, da bom videl sploh kaj zagovoriti, malo protistrupne hrane in pijače najprej, mlečno-kislinsko fermentirane reči, včadar go nimajo, sama briber, no, jih rezajo kar ščera, ampak imajo pa tudi kisavo, tale je zelo, česavo, tale je zelo uležana. Hrana protistrupna, tist, kar nas čisti. V prvi vrsti je to sadje in polet, zdaj je malo siten, ker je mrz, ker sadje tudi hladi, polet je pa vroče in nas prima še ohladi, to je zraven dodaten učink. Sadje učinkuje čistilno in nas dobesedno opere. In polet si komod prvošmo, ne, par dni ali pa en teden, imamo pretežno sadno prehrano. Sadje je kajt, tudi kakšno lubenico takrat lahko kupimo, pa tako pa hruške so, pa grozje po jesen. In to nas dobesedno lepo opere od znotri, ne pozabiti na gibanje. In to je pol taka kura, ampak to je kura. Stalno pa se mi razstrupla, bo to je 24-urni delovnik. Naše telo dela dobesedno 100 na uro. Jetra, to je glavni atomski reaktor v telesu, so zelo močna. Tudi možnost regeneracije imajo in če jih res ne preobtežujemo trajno, alkoholne pijače so tak primer, strupenimi snovmi imajo veliko moč, da
se obnavljajo in izvajajo svojo nalogo tako, kot je treba. In še enkrat, sadje je kot kura prima, ampak bolj se pa na to pogledati, bolj na to pogledati pravzaprav, da imamo to vsakodnevno. Naša presnova je taka, da izloča pač strupene snovi, ki nastajajo med presnovo. En tak lep primer je acetaldehid pri uživanju od alkoholnih pijač. Če preveč popijemo, acetaldehid se kopiči in ta povzroči mačka. In v eni knjigi je poudarjen prav pri zelju, dobra zelnica je najboljše zdravilo proti mačku. Vse, tudi tole je znano gor na Tolminskem, vse, kar v ljudskem izročilu slovi kot pomoč proti mačku, učinkuje močno raztrupljevalno. To je pa proti mačku je znan, kaj limonin sok, kaj kisuga, pisava, zelenca, kisle reči. In te organske kisline, ki so noter v teh pijačah, nekaj naredijo, da presnova se pospeši in se te strupene snovi, ki so noter, izločijo ven. Zdaj ne treba biti mačkast, da bi se ni raztrupla, ampak mlečno-kislinsko fermentirane pijače so med najmočnejšimi raztrupljevalnimi snovmi sploh. To bom je še enkrat zelenca, tudi jogurt bi bil, kefir in podoben. Kruh se da tudi fermentirati na mlečno-kislinsko varianto. No in potem sta tukaj tudi kombuča pa voden kefir. To je sicer usporedna alkoholna in ocetno-kislinska fermentacija, o čemer bom malo več kasneje povedal, ampak gremo še malo nazaj na hrano. Torej. Sadje kot kura je prima za raztrupljati. Vse, kar je grenko, spodbuja delovanje jeter. In tukaj lahko citiram, ena grozno všeč mi je knjiga Zel in plevel, slovar naravnega zdravilstva, sestavil F. magister iz leta 1926. No, ta F. magister je pseudonim za Leo Fatur, pisateljco z Pivškega, ki je tudi razne članke objavljala v eni ženski reviji med vojnama in je zelo fajn poznala zelišča. In tukaj je zbrala tole, to knjigo danes, če bi imel doma, pa če malo poznate, se bom malo prebral večkrat iz nje, praktično ne rabite več drugega. Vse je na dosegu koraka ali pa roke, voda, ilovca, oziroma zemlja, če ni ilovce, svežki sosir, torej skuta, nekoliko nepravilno imenovana, pa zelišča. No in kaj piše za jetra? Če si bolen na jetrih, potresi si na vsako jed noževo kornico stolčenega pelina, pelinovega praška, ki je čudežno zdravilo. Naprej se nedosno beremo pelin je pa strupen, ker vsebuje tudi on. Tle pa farmacija da svojo roko čez, ker vete, vi pojma nimate, tudi on vas bo zastrupil in obup. Ne? Ja, seveda, če pijete absint vsak dan ene pol litra, bo se to zgodilo, ali pa liter pelinkovca na dan, prej ali slej. Če ne, pa kaj ne res, najpomembnejših, splošno, čistilnih in zdravilnih rastlin. V vsaki hiši so vam včasih. No, pa Heruš so to delali, ne? In Heruš je odlična rem, samo kar so v knapi spil, pa še živ srebro, in je bila pa druga zgodba. Torej, dalje. Pelinovo tinkturo, to je dobro, pelinovo tinkturo nosi vedno seboj in vsak dan večkrat uži nekoliko kapljic na sladkorju ali vodi. Jetra prav tako čisti vroča voda, pijo čašo na tešče. V Ajurvedi, v Indiji, na primer znam, tam pijo vrelo vodo, kolikor se le da. Torej, jo minute pa jo srkajo po malem. Tudi to pomaga. Kada so ti jetra otekla, namoči zganjeno rjuko v mrzli vodi in se z njo ovi ves život do podram, lezi in se toplo odeni. Čez dve uri ovitek ponovi, vendar v ta namen izberi svežo rjuho. Prvi ovitek je namreč poln strupenih snovi in voda, ki v ni rjuho opero, bodo rjavkasta ali rdečka so temna. Še bolje je na otekla jetra položiti obkladek prstenega testa in ga vsako uro obnoviti. Prst čisti, v njej skrita elektrika uteši bolečine. Kot notranje zdravilo pi vsak dan trikrat po pol skodelice mešanega hvoščevega, krčevčega in pelinovega čaja. Hvošč je presrca, krčnica je pa šentjanževka.
Prav tako dobra je mešanica hvošč, pelin in zmečkane brinjeve jagode. Ta čaj pije redno zjutraj skozi del časa. Tako da zeliščnih pomoči in fermentiranih pijač je en cel kup. In da se znajdemo, pred njimi je najbolj pač eno vzet in jo uporabljamo del časa, ene 2 do 3 tedne. In potem občutimo razliko, če jo. En znak, da nekaj ni v redu v telesu, je, da nimamo apetita. Potenje je glavno. Primer sauna. Enkrat sem en krajši post naredil, pa še sam z vodo, tisti je obupen, se počutite, kar podrti, čist zastrupite v samim sabo. Potem sem šel pa v sauno. Kanov. Pa, ker slab mi je bilo malo tako. V sauno, vuf, ves živahan tist, fajn. Tam se konkretno spotite pač prisilno, ne, ker je vroče, ampak to se da tudi na nekoliko lažji način. Sauna vsake tog časa je odlična, še posebej po zimi. To se da pa tudi tako narediti, lih malo treba je tu klanc, jaz skozi za to hojo reklamo delam, vsaj ne pol ure do uro, to mene 2 do 3 je pa sploh čistilno. In ko se spotite tako, da ste mokri tlele zadi, je to zelo fajn, če je to vsakodnevno in bistven manj kakšnih težav, prehladov, teh običajnih, prebavnih težav in podobnega, se vam bo zgodil ali pa sploh ne. Ker enostavno spravljate sprot to ven. In zdaj, ko beremo v raznih cajtangih, pa v knjigah tudi raztrupljanje, ne na zadnje tudi tole predavanje, to je pravzaprav malo zavajanja, kajti še enkrat naše telo ima izjemne raztrupljevalne možnosti, samo omogočiti jih moramo. In to je še enkrat proces 24 ur na dan. Lahko ga pa samo dodatno ojačamo in pospešimo, bodi si sauna, post, gibanje itak, zelišča, obloge in pa podobno. Je pa tudi to res, če raztrupljanje vzamete preveč za res, se vedno zastrupite samim sabo še enkrat, ker če preveč rečite, jih pride v obtok, ki ponač dijo v maščobnem tkivu, v sklepih, sečna kislina, na primer pri putiki, tega naenkrat pride velik v obtok krvni in če so ledvica bolj švoh, se to zašteka. In je pač slab nam je, počutimo se nikakr in to moramo ven spraviti. Še enkrat gibanje, sauna sta pri tem najpomembnejša pomočnika. Kar se pa prehrane na splošno, pa zelišč tiče, so pa grenke. Rastline oziroma zelišča najbolj primerna, zato ker spodbujajo delovanje jeter pa žolčnika. In en tak, tisti, ki ste bili že večkrat na predavanjih, če si niste zapomnili, se boste spomnili, regratova stebla, kot cveti. Vsak dan ne 6 do 8 jih požvečite. Ker noter je največ mlečka, grenke, ja, pa tudi malo sladek, se že prvate. In ponad tisto, kar nam najmanj godi za pojest, ponad nam najbolj koristi. In grenke hrane je bistveno premalo v prehrani zahodnoevropskega človeka. Zdaj, ne da bom jaz tako solato, da v to grenka, enkrat sem grenke kumar je, da bi je to kar slab rata, ali dobesedno sem se malo zastrupil s tistem. Skratka, ni za pretiravati, ampak to za izkušnjami potem vsekakor dušimo. Grenka zelišča so številka ena in tudi solate, torej bolj radič pa endivja, regratovi listi tudi za solato, so številka ena, ki podpirajo delovanje jeter in raztrupljevalne procese v telesu. Tako, dajte probati, ko bo regrat cvetu, tam 6 do 8 stebel čez dan, ne naenkrat. Čez dan, ko greste ven, pa enega, fajn požvečte, se boste že navadili, pojeste, čez čas spet enega in tako jih ene 6 do 8 čez dan. To ima močen učinek na jetra, pa nasplošno čistilno deluje v telesu. En teden. Dost. Tudi več lahko. Ponovati je tako, no, tam nekje 2 do 3 tedne, kadar uporabljamo zelišne pripravke kot terapijo za zdravljenje, traja, da reč začne delovati in je zelo močna. Če bom jaz enkrat regrat pojedel, ne bo kaj bistveno. Če pa to na daljši rok, takrat pa pride do izraza. Tist cajt, kad cveti. Kad cveti, ja. Ja, se to je pa kaj, zelo pa mesec, dva. Tam ene 3 tedne, no. Oziroma tudi občutite pol, če vam slab rata, pa prekinete. Pa pol pa spet. Ko vam slab rata, ko zaužijete neko snov, ko veste, da je raztrupljevalna, je enostavno preveč za vaše telo. Pa manj, oziroma prekinete.
Dosti se zgodi ljudje, ker današnja prehrana je zelo taka, po sestavinah blaga. In nekdaj naši davni predniki so se, če malo karikiran, skozi zastrupljali, ker so dobro poznali divje zelišča, to so jedel med njimi tudi rastline, ki danes veljajo za strupene, in so imeli prag občutljivosti bistveno višji, kot ga imamo mi danes zaradi te razvodenene prehrane iz trgovine. In so bili bistveno bolj odporni pro strupom in tudi, če so zaužili kaj bolj strupe, in ga je ni škodvali. En primer, na eni delavnici dve dekleti sta enega dve, dva, tri listka ene rastline pojedle, pa sta pa hitro bruhale. Enostavno preveč je bilo za njim telo, ker očitno je telo preveč navajen pa razvajen na to blago hrano in je naredil ropotijo po telesu. A pa še en bolj radikalen primer, in spet, kaj je najbolj strupen v našem telesu, en delavnico sem začel s strupenimi rastlinami. Pa gremo naprej, ima se skupina razdelila, duf, ena je gospa okol pare. Anafilaktičen šok. Ustane se nekoga. Zdaj bo v slovenskih novicah. Udeleženka umrla na delavnici. Jaz sem rekel, nekaj sem v strupenih rastlinah, pa smo pa eno primorsko rastlino, ki ima sorodnica arenke, nek ti smo malo poskusili. Ona okoli pa ne. Kaj zdaj? Potem je vse prišla, pa je s premevalkama, ste pa kar šle domov, pa tako malo je bilo čuden celo delavnico. In potem čez čas sem še razvedel, da je gospa alergična na strupe, ki so lahko zaradi gljivic v oreških. Je pa nekaj lešenke jedla. Aflatoksini so tam lahko noter. Ampak po moje, ker sem toliko nastavil o strupih pa strupenih rastlinah in se je izgleda gospa tega bala, je nekaj zašmelca noter in telo je reklo, duf, ne sodelujem več in je okolj padla. Ne? Tako da spet ta naša pamet nam šofira lahko, kako bo določena reč učinkvala v našem telesu, še posebno, ko gre za strupene snovi. Ja, evo, jaz bom tole zdaj pretočil, drugač bi lahko tudi prej. Tale reč je precej gosta, zato zaradi tega pa naredim več prilivov. Tole je obupno, če bi tole zdaj moral piti, ker je zelo močno. Ampak potem, ko pa združam vse tri prilive skup in ko to fermentira, se trpke snovi iz čaja pa iz dodanih zelišč malo spremenijo. Pa prosim te, da če vklopite spet vodo. Pijača je kar sprejemljiva, koliko smo pa žvajni. Jaz delam močne, lahko tudi manj močno naredite. Pa še tretji. Zdaj obstaja kakšen splošen antidot, splošni protistrupnik, ki je univerzalen za vse. Sedaj, ki je slišal, da je kakšen, kot en antidot proti strupom. So specifični, prodoločenim strupom. Pelin. Pelin je zelo tak, ja? Hrast. Hrast zaradi trpkih snovi, kot je absorbira. Ampak ni toliko. Konoplja. Potem? Konoplja. Ja, konoplja je pa sploh protistrupna. Kopriva? Kopriva manj. Drugače ponad tako, če prije res do zastrupitve, da človek bruha pa driska, pa vse ponad dajo aktivno oglje. Ker oglje lahko sprejme ogromen snovi in če ni to še preveč šlo naprej, pa se razširil po telesu, lahko oglje prepreči pa veže, tako da se strupene snovi še bolj ne razširijo po telesu. S konopla je pa tako, da konopla odlično deluje zaščitniško na jetra in je močan splošen zaščitnišk, ne sem THC, drugi kanabinoidi so močno zaščitna sredstva proti različnim strupom. Stena sama ni strupena. Ne? Takrat, ko so oni plezali gor na Štajerskem prokozovcu, pa vse, ne? Sem prav bral tis pol poročila, ko so jih pelali kaj na urgenco in tam je bil citat enega zdravnika. Postopali smo tako, kot pri vsaki zastrupitvi, čakajte, to ni bila zastrupitev. Skodoplo se ne morate zastrupiti. Ne, mogoče, kvečemo obratno, lahko jo predozirate,
pa se pol tako zgodi, ne, ker oni ker niso bili vajeni in tako. Če ne pa konopljo, bo treba prepovedati, ker je toliko zaščitniška pred strupom, da bi kar neki težav zdravljim odpadil, če ne bi tako prepovedano in če bi ljudje uporabljali. Se ni treba se zdaj zadevati zelo, lahko manj vkoličimo. Je pa res za zdravljeno čekovanje jo treba jesti, zato ker v jetrih se spremeni takrat se ono drugo obliko, ki še bolj učinkovita. Ja, proti strup splošen je bil nekdaj terjak. Kaj pa je terjak? Zgozdovih jagod. A sladkor je malo brez? Brez. Različen je, izvodno je brez sladkorja, pa dajo sladkor, pa še ima bolj prijeten. In terjak je bolj kar vel na Gorenjske, ne še vedno, kar v uporabi, tam je v Davči, čez Rič, na Cerkljanskem, terjak. Kako se bo to naredi? Jaz delam vin pa kis iz bezgovih jagod. Jaz je podoben, mislim učinkovanje. Sam terjak je, vin ima stranske učinke, kisa ne moreš toliko, uporabiti. Terjak je pa gosto ukuhan, bori si bezgov sok ali pa jagode, skuhaš pa jih potem pretlačati, dobiš sok, pa ga še kuhaš in pol na pol marmelada tekoča, ken sirup, gost pride in to velja za prima, za odpornost, pri prehladih, splošno tako krepčilno sredstvo. Ampak bolj zanimiv pa je, terjak so poznali v antiki. Tudi imam eno prima knjigo, ki mi je zelo pri srcu, Encyclopedia of Psychoactive Plants, ki je zvašta vodar, rete kašna je. In Christian Reč, to je Nemec iz Hamburga, ta je svetovna autoriteta na tem področju. Pa kar še enkrat dober liter vode, pa ni še treba vklopati. In v antiki so bili strupi grozen popularni. Čakaj, kaj je bil en, ki to nas jaz ne zapomnim vsem. Mitridatel, ste nekaj bilo to po slovensk. Drugo, pa prvo stoletje, vmes je živel pred našim štetjem, je sam Mitridatium skombiniral, ker ga je toliko srav, da je bil v stalen strahu, da ga je zastrupil. Ker v antiki so ga strupene rastline čist drgač, kak kamelce nas. Res, za umore, samo umore, pa za iznašovanje smrtnih kazni. Takrat so imeli en drgačen odnos do strupenih snovi in to so se zastrupljali kar križem. In so seveda iskali nek splošen protistrup in ta protistrup se imenuje terjak. Torej, ime se je preneslo na popolnoma drug pripravek, ki učinkuje podobno, ampak ne tako splošno, kot je bil originalni antični terjak. Noter je bilo 50-60 sestavin, prazna zelišča, tudi opore tale ljulka, popr, petršil, akacija, torej prava akacija, ne, rubinja, kolmež, ingvern, gojen, vrtni, žafran, cimet, pešemarski bruzga, glavna sestavina je bil pa makov sok iz zelenih glavc, opi torej. Ta je bila pa glavna, opi je tudi protistrup, zanimiv, ne, po drugi strani poštalo zganja, kdor je na opijate se na vas, ne. In to so imeli za, če so imeli tudi preizkuševalce hrane, ne, da ni komu kaj potaknu note, pa da bi on se okolo obrnil. In to so imeli, zgleda, skos na dosegu roke, kot splošen protistrup. In potem se je pač preneslo ime, kot omenjeno, na ta pripravk z bazgom, ki je ravno tako razstrupljevalen, ja, pa terjak naredimo pa še malo makovi glav samo no. Ja. Ne, to je ena taka zgodovinska zanimivost. Pol po padcu Rima, pa v srednjem veku je vse skup šlo malo v franže. Zdravljena zelišča so nekako si v samostanjih si prisvojili, pa jih gojili, pa menihi so bili tudi kot zdravilci, pa lekarne so imeli. Seveda je pa to med ljudstvom tudi bilo še vedno uporabno. Sam
posel pa to, pa pa cerko to skurla, ne, vse. Vse zdravilke pa zdravilce so glavne dermado, ne, na žalost. Pa še praviče ne, no se še ne, naslednje. Sterjakom zelo, stara reč, ampak popolnoma druge sestave, protistrupna pa vsekakor. Ja, zdaj pa morda še kaj iz tele knjige. Da vidim, kaj nam označeno. Lepo. Gregora Ilovca najprej. Znano je voda Ilovca obkladki s svežim sirom potegnejo ven marskej. In mrzla voda pospešuje prekrvavitev. Kdorkoli ima težave, to Lea Fatut le doskrat navaja, težave z presnovo, slab počutje, težave s prekrvavitvijo, najbolj enostaven način je, da stopite lepo pod tuš, vzamete tuš, mrzlo vodo in se počas stopala, počas gor, drugo, malo višji, pa kaj nekam do kolena. Eno minutko recimo vsako. To vam potegne kri dol, pospeši prekrvavitev in presnova vse skup v telesu bolj deluje. Pa mrzli obkladki in podobno. Samo to, zdravniki pač tega ne vejo, ne povejo, ne smejo povedati. To je ena najbolj mrzli obkladki, tako kar je bilo prej pa jetrih, kar sem prebral. Vse ene zdaj najbolj učinkovitih to, da vam ven spravijo iz telesa strupe. Ilovca pa še bolj. Ilovica, mokra ali vlažna prst, učinkujeta enako. Ker pa ilovica ni mešana s kamenjem in peskom, je nekoliko bolj čista nego prst in nam vzbuja več zaupanja. Pri nas je elektriciteta mokre prsti in mokre ilovice še premalo poznana. Pol navaja malo na Ameriki in Avstraliji v cele sanatorije na to temo. Ja, bolnike leže pod milim nebom in se dado zakopati v vlažno zemljo in v prsteni kopeli ostajajo vsak dan do 6 ur. Tukaj pa je ena opomba. Vsa ta naravna sredstva zahtevajo svoj čas. To ni puna plup, pa bom kao zdrav. To si treba dejansko vzeti kot terapijo. Te obloge so lahko par ur ali pa prstene kopeli, da dejansko si naredite eno gosto mešanco ilovce pa vode v balo, pa grete noter za ene par ur. In to vam nasplošno, kjer vam nekaj šteka, nekaj ne deluje, enkrat ne bo več. Če večkrat, vam dejansko potegne ven, še sami ne veste kaj, ampak zdravje in počutje se pa zboljšata. Vlažna zemlja namreč ima čudežno moč, da vse notranje nečistote svojo elektriciteto iz telesa skozi kožne preboje, odprtinice, pore, izvleče in korenito izčisti otrpine, nove tvorbe, odebeline, gnojitve, otekline, rak, rane, ugnide, celo kostojedo in zastrupljeno kri. Če si zastrupljen ali te trpinči huda notranja bolezen, vlezi se za celi 6 ur v to kopel, ki sem prej omenil, iz katere izideš očiščen in ozdravljen. Ali pa ena usporednica, starovekci tukaj okrog so poznali samoč, ker pomeni, da so se zmasirali dobesedno od prst do glave, sami. Torej, začeli počas, ponad kršen kozi maso je tukaj, se mrazali pa vse prednetel, vse. Gor, vkušno spolovili, malo bolj na lahlo, prvrn, glavo, vse. In posel se pa tam prvabi jami, ko še ni bilo blizu za elektrarno, in opolhena nosa peska, so se pa v vroč pesek zakopali. In po tej samoči, ko so se fajn zmasirali in še noto legli so po teh, ker je Pavle Pribešček zabeležil, so bili k novi. Stane nič, samo vedeti je treba, pa čas za to si je treba vzeti. Tako da čas je tudi glavni strup, danes si pravimo, da nimamo časa, joj pa vrati. Ja, seveda, pol pa začne škripati po telesu. Ja, zdaj pa še malo o fermentiranih pijačah, vključno s tema dvema, na katera bomo šli kmal, morda najprej mlečno-kislinske. Zeljnica pa kisava oziroma skisana sirotka sta močni razstrupljevalni pijači, ki dobesedno spereta iz telesa ven, ker je preveč.
plus gibanje, seveda na gibanje ni pozabil. In tisto, da se malo spotimo še enkrat, pa še trikrat bom omenil to. Mlečnokislinske bakterije, ki se razvijajo med kisanjem zrenjave ali pa kisanjem sirotke, na nazadnje tudi mleka, zelo dobrodeno učinkujejo na mikrofloro v debelem črevesu. Glavni limfni obrambni sistem v črevesu je okrog debelega črevesa. Vse je okolj, da je bo še vogled, kolj nekak, tako, pa vrlo. Zato se telo zavrne presaditev črevesa. Ne, debo črevo se ne da presaditi. Srce, ko vodnor zna, plop, pa je nov noter, debo črevo pa okolj. Ne, mogoče, ker je tak močen limfni sistem ob črevesju debelem, da zavrne. Ne gre. In zdravje tiči ali pa bolezen tiči v debelem črevesu, je en rek. In z mlečnokislinsko fermentirano hrano, torej ki so zele repa in podobno, kimči, azijski in take reči, ki so mlek, jogurt, kefir, zelo spodbujajo razmnožovanje, recimo temu, zdravih mikroorganizmov v debelem črevesu. In jih pozimnja prima zelenava, kaj, ki so zele kisla repa, pa karkoli jeste, klobaso ali pa ne, špeh ali pa ne, fržu zraven, pa je zima. Paradajz je pa se vedno odličen v januarju, ne, z neozemske. Tako da malo je tudi fajn slediti letnim časom po naravni hrani, ki jo imamo tukaj okrog. Ne. Vse je fajn paradajzova solata, ampak takrat avgusta, septembra, ko je on zrel, ne, doma na vrtu po možnosti. Tako da ja, zelnica, skisana sirotka oziroma kisava je prima, tudi protibakterijsko, protiglivično učinkuje, sem to je spet terapija. Zdaj, koliko tega spit? Zdaj, tam ste poskusali voden kefir in kombučo, pa še to dvoje, pravim pol, nač tamle bo vlasa kasirala 50 centov, kako treba na straniše. To je preveč naenkrat. Zberete eno od teh tekočin, pa naredite eno tako preizkusno terapijo, zdaj pa koliko tega? Če nič od tega še niste probali, je tam nekje 4 do 0,5 litra na dan po odmerkih po deci, če ste pa vajeni, pa tudi liter in več delno. Jaz sem enkrat zadalaš tole kisavo vsak dan liter spil. Najprej malo na šraufa, pa vam je to hiter ven, potem pa razmerje sil uredi in reč potem začne delovati tudi na drugih ravneh. Glivice sem imel v nosu in sem skoraj 100%, da sem si jih s kisavo odpravil. No, takrat sam za kisavo delam reklamo. Se je natale zelo zrela, ta je par let stara. Ko je sveža, je taka prijetno peneča še motna in ko spijemo 1,5 litra, gremo pol čez uro, da prije takoj med grbe. Ko to prvič naredimo. Potem je pa že malo drugače. Skratka, odmerk, če boste preveč zložili, da se bo malo nadriskala čtacka. Spet 2 do 3 tedne. Tam nekje, vse te pravim, te naravne reči, zelišča, te pijače, da pride do enega izraza oziroma da občutimo razliko je tam nekje. In zelenco tudi kupijo, kupimo jo lahko. Ne? Zdaj, če sami delate zele prima, tudi takole kakšno peso noto zamešati ni odveč. In to bolj spijemo po deci parkrat na dan. Plan B, kisava, enako. In še tehnična opomba kisava je mlečno kislinsko fermentirana sekundarna sirotka. Da pametno sniš, ne. Vzamejo silver iz kotla ostane sirotka, ta še mlečna taka, primarna. Ko jo segrejejo, na dobrih 90 stopin, dajo zraven nekaj kisuga, bodi si, da je to že sama kisava, ki jo imajo, ali pa citronska kislina, pa izstopijo albumini in globulini. To so beljakovine v mleku, ki jih selišče ne izloči iz mleka, so pa v bistvu bolj prebavljivi in odličen vir beljakovin, najodličnejši, kar jih je. Albumini globulini iz mleka. To športniki dobro poznajo, kurega, kaj škatle kupujejo, kaj not? Sirotka v prahu, pa arome. In za nabildat mišice, oni, ki so aktivni, pa ne vem, še posebej dvigovalci in čeži, pa tak, rabijo mišice, migajo, ampak če ni beljakovin, se ne bojo ugradile not v mišice. In še enkrat, albumini globulini iz sirotke oziroma iz sirarske ali pa albuminske skute se tudi reče, so najkakovostnejši vir beljakovin s praktično 100% izkoristkom. Ser, meso, pa druge beljakovine ima tam nekje okoli 60% izkoristka. Tako da tudi
kisava ali pa sveža sirotka. Komor je bolj všeč mlek, kot pa jogurt, lahko pije svežo sirotko, ki se sicer hitro skisa. Kdor ima raj jogurt, pa kefir, mu bo verjetno bolj odgovarjala kisava. Čadržnijo prodajajo na tržnicah, sirotko dobite tudi že kar v trgovinah, In potem enostavno ugotovite, kako vam to odgovarja, naredite poskus, ove 2-3 tedna, vredno pijete tiste nekje za začetek do pol litra na dan, lahko tudi več, pa vidite, kaj se zgodi. Po navadi je na začetku malo šraufanja, pa malo driske, ampak noč narobe. Zdaj, voden kefir pa kombuča, kakšen čudež je pa to. To je matica kombuče. Takle, to so pa zrnca vodnega kefirja. To je združba kvasovk in ocetno-kislinskih bakterij, mlečno-kislinskih izgleda, da je tudi nekaj zraven, sem ne tako velik, ki fermentirajo hranilno raztopino, ki jo pripravimo za nje. Domnevno izvirata oba dva nekje iz vzhodne Azije, čeprav je se bolj nagiban tam nekje med Azijo pa Evropo preko Siberije, Rusi so genialci za biti alkoholi iz česarkoli, sam da je, kompir, razni pecli, ljubih rastin, ki ima več sladkorja, to vse naredijo. Tako znamo, da se nekje vmes zgodaj. Ni neka grozen starodavna reč, ki zahteva sladkor oziroma nekaj sladkega. Naravno sadilo pred sladkorjem je bilo edin med ali pa sadje. Tako da to se ne ve zdaj čisto točno kaj in kako. Dejstvo je, da kombuča in vodni kefir zelo fajn uspevata na čist navadnem belem sladkorju. Zdaj, koliko sem prej reklamo naredil, ne o strupih in tudi tale, o prijedni trajni uporabi boste rekli, ja kakav sladka, ni to škodil, vse belo in smrtno. Ja ne, odvisno od količinke zaužijemo in sladkor je odličen nosilc raznih zdravilnih stvari, sirupi na primer. Ampak to je za bakterije pa za kvasovke, ne za nas. In ko obe dve tekočini fermentirata, vsebujeta še malo sladkorja, fajn je, da ga je malo, ker so bolj okusne. Če predolg pustimo, sta precej kisli obe dve pijači. In to se lepo kvasovke pa bakterije na tem razložijo, fermentirajo. Med tem nastanejo razne organske kisline iz glukoze, ki glukuronska kislina je v jetri glavna raztopljevalna, ki jo jetra tvorijo. En čas so domnevali, da je ta kislina tudi v kombuči, ampak je ena njena predhodnica, glukonska kislina, ampak dejstvo je, ta reč je raztopljevalna. En prijatelj mi je rekel, pa to drugi dan lahko že hodaš, če malo kombuča spije, ko se prejšnji dan napije, ne? Ga zbere skup pa namontira, ne? Zdaj bi treba se napiti, da bi to preizkusil. Samo dejstvo je, da ugodno vpliva na prebavo, sploh, Zaradi kofeina, ki ga ima noter, ki očitno tudi kulturi odgovarja, je malo poživilna, vseboje pa tudi malo alkohola, tam nekje do 0,5-1,5%. Tako, če spijete liter pa pol kombuče, se tudi te lahko malo napijete. Ampak alkohol v malih količinah pospeši presnovo in je dobrodejen. Ne zdaj, ko mi je en štamprle, pa še enega, spijo tudi druga zgodba. Ko pa je malo alkohola, tudi tlele noter je malo alkohola, v tej nekaj to zreda. Tudi v zelenci, v kefirju, ampak čist malo, ampak lih tist čist malo, kaj je, torej manj kot odstotek, je še dodatek in tak turbo učink potem pripravka. No in ko to fermentira, pretočimo, damo, jaz smo najrekel tele plastenke, ki so odporne proti pritisku, torej odrazenske in podobno, in potem zapremo, spravimo, to traja mesece dolgo. Nekaj izkušen pri tem rabite, da veste, kdaj pretočiti. Ponovati je tam odvisno temperature na sobi, okrog 20 stopin, 22, en teden do 14 dni. Evo, ne še tale drug, pa tam lepo sem spet še tretji, za tretji priliv žgite vodo. Zdaj hkrati pripravljam za oba dva kozarca. Torej za vodni kefir in pa kombučo.
potem vse tri prelive skrb združam. In potem damo kozarec. Je pa tako, ko pripravljate to redno, ko boste pretočili, se vedno na dnu nabere ena plast kvasovk. Dokler ni preveč, jo kar pustite not, lahko se nabere tudi za prst, takrat jo pa malo stran odlijete. Jo imam pa tudi samo, tako da tisti, ki boste vzeli matice, tu zgleda takole apetitlih. To je ta osedlina in jo je fajn zraven dati, zato da vam prej začne fermentirati. Malo je podoben, ja. Čeprav tele matica je podobna kot od jeska, ta telička oziroma matica. Tako da, ko boste pripravljali, ko bo že usedlina not, vzemo kar vročo čez baril. Malo počakate, da je mlačna, potem vlijete gor, ko je še usedlina. Sladkor date noter, pol dopolnite z vodo do vrha, pa date matico oziroma zrnca za zla. Kot rečen, na sobi temperaturi je tam nekaj teden do dva. Najbolje potem, ko to fermentira, po kakšnem tednu ugrete žlico malo noter, malo pomešate, pa poskuste. A mora biti v tom? Ne. Najbolje tako na kakšnem mirnem kraju, ki je v kuhanju, na kakšnem kotu ali pa tako. Dokler nimate izkušenj, pa že kar malo vidite, ko neha fermentirati, pa pretočite. Poskuste, če je še sladka, pa malo kisla jo še pustite, če je pa že kar taka kisla, je pa že malo preveč, ampak nič narobe. Če je prekisla, je potem razvreče z vodo, da je bolj prijetno za pit. In koliko tega na dan spit? To je tako fajn, dejansko izotoničen napitek, zaradi sestavin zelišč in pa čaja tudi poživilen. Če date zraven, dejansko to lahko porabite potem tudi kot proterapevtski napitek, naprimer, če da sam tenim zraven pravega čaja, je to pol prima za želodec, jetra, če da zlato rozgo, je to fino za ledvice, če date rman, je to za želodec. Torej, dejansko, če bi čaj pripravljal, sem da je še močnej zaradi malo alkohola, ki ga vsebuje, organskih kislin pa drugih sestavin. Tako to je prav, lahko tudi terapijo usmerjeno z določenim zeliščem ledvite. Če pa pripravljate čistko za vsakodnevno pijačo, jaz imam vedno nekaj zraven, tako kot sem prej dal to mešanco, malo brzga, ranjaka, pa pehtrana, čist po želji, ker vam paše, ker vam je okus všeč. Limonska trava je fajna, ali pa citronka, to je tako malo podmoni okus, ko še normalno, tudi fajn mi je pil, pa tako. No in potem, ko... Ingver, da. Prozum? Ingver. Ingver je tako fajn, ja? Tako. Ja, tlej, odprt je to, da kakor vas zanima, razne mešance delati, brez konca za to izkušati. Tiste, ki se vam všeč, pa še pripravljate naprej, nekaj, ki se vam ne zdi, pa ne več. Ne? No in potem, ko se fermentira, vedno se tale matica podvoji. In znak, da se pripravljali v redu gostijo, je, da je nova matica, recimo, da je to tako, da se nekaj vleče, nova matica na zgornji zrase in jo sam takole odlušite stran in te staro date nazaj noter, ki boste na novo pripravili, novo pa spravite, tako kot vam mislili. Je kakšen ule, servet kodi, to pa nisem pomislil. Tako da te staro date vedno nazaj, novo pa spravite, pa imate za rezervo ali pa komu naprej date. Pa če novo radiš naprej? Če kar novo robiš naprej, ni problematično. Ja, tudi bi lahko novo sam, te stara je malo bolj vitalna kot nova. Tako da je najbolj, te staro skozi in to traja mesece dolgo. Ena in ista, ali pa let, ali pa še več. No in znak je, da dober dela, ko se ta te nova matica, ki se na vrh naredi, to pa je, hvala. Znak, da dober je dela, je, da se nova matica naredi enakomerno debela, pa taka čvrsta. In zanimivo je na zelenem čaju, si naredi prej, si naredi prej, pa bolj debela kot na črnem, če pa bi delal sam na takih zeliščih, hvala. Ampak še noca. Ne. Če bi delal na takih zeliščih, pa imajo protimikrobno delovanje, tukaj je meta, pa materna dušca,
tudi melisa, če bi samo snedela brez čaja, tudi rata sam nekaj del časa traja. Tako, to je ponovadno nadaljevalni tečaj, ki že vladate pripravo kombuče, lahko tudi čist brez čaja pripravite, če se vam ne zdi, da, pač, da ima kofein. Pa kakšen šipak je tudi odličen, brsk tudi, recimo, bi rekel kombuča terjak, lištko se da narediti. Slo trgovinski sadni čaji tudi prav pridejo, no ti si tudi zelo fajn fermentira. Tako da pravim, tle so možnosti čist brez konca. No, potem, ko pretočite, lahko tudi v steklenice, samo je fajn, da so kakšne močnejše. Ker mi tudi že odgnal kakšen dno steklenice ven, ker potem to še malo fermentira v steklenici oziroma v plastenki. Date na hladno in potem spet čist po občutku, za začetek, tam nekje do 1,5 litra na dan, pa zdaj po zim manj paše, kak pa spomlad polet. Polet je pa to prima pijača, ki greste kam okol, pa v hribe, da imate samo kakšen liter in je in zažejo, pa še malo vas požvi, pa še malo čistilna, plus gibanje seveda. Tako da... Cene pa pa to da drug? Mesece, leto, dve tudi. Sam ni na men, ne, da bi to časa stali. Jaz vedno tako malo pustim, da, da je plenka na vzip malo čvrsta. Ker pomeni, ko bom odprl, se bom malo zapenila. Če sem prehmal pred oču, pa je bilo še preveč sladkorja noter, bo to šlo lahko tokle vse ven. Ne. To pravim, to z izkušnjam pol dobite občutek, daj pretočet. Ne. Čist na kakšni temperaturi je stal, koliko sladkorja se dal. Ja, je pa tako, jaz kombučo pripravljam, da dam 70 gramov sladkorja na liter. Lahko date tudi manj, če pa date več ali pa 100 plus gramov, je pa pol tako, da je red, če precej sladka, pa še zelo kisla, kot ti se preveč. Tam nekje med 50 vprašanje o tehniki priprave, da še kaj zanima, kar se same priprave tiče obih dveh. Zdaj, malo mal zgoščenje vse skup rata, koliko sem povedal. To bi fajn zamašeno, ne, da zmešamo že. Ker napolniš, zmašiš čist, ne? Ja. A ja, drugač pa, ko pa fermentira, je pa takole, ne? Zdaj, le, ni vinskih mušic, ampak že polet, jesen pa sploh so in vam not pride, pa imate pa pol hrčeljičkov, to date krpo pa elastiko čez. In to je to. Pa se tudi sadje lahko da noter? Prvojnem kefirju sploh, pri kombuči grest ne dajem. Pa to je malo čist fizično narobe, zato ker gor imate matico, ne, pri kombuči. In pa sadje, prvodne kefirje dam pa zmeri, kaj vam krhle, jabučne, in da me ne pa noter na vrh, ker potem še redko manj pomožno in tak prijeten okus tudi. Ali pa kjerkoli drug sadje. To vsak sladkor je tem mikroorganizmom grozo pogodil in to vse predelajo. Potem jih še druge sestavine dobesedno še malo požvijo in rata zelo fina pijača. Ja, tako je Red Bull začel delati pa tudi kombučo. V prodaja, ja, ta firma. Sedna je čist druga, tam mora biti vse, prav tem pa dodajo, prav kulture noter, ga ne prckajo tako s telimi maticami, kar sem vam pokazal, in to se prodaja, ker je tako wellness napitek. To sami lahko doma. Ja, zelenca še nekaj sem hotel povedati. Ja, jo, tako sem en tako debela naredila. Dolg časa si pustila. Kaj pa Lea Fatur prav še o zelenci? Zelnata voda, zajeta naravnost iz kadi, ki se v njej kisa zelje, je izborno zdravilo. Zmoči mehko tkanino, visočo, v zelnati vodi položijo na vneto, boleče, mesto ter poveži z brisačo, v mrzli vodi namočeno. In še suhimi brisačami, da zapreš pristop zraku. To ponavljajo vsako uro in vnetje skoro, kmalu, dozori, na kar oteklino očistijo zadnjega gnoja mokri ilonati obkladki. Ako te boli želodec, pomešaj žlico zelnate vode s 6 žlicami studeničnice ter vsako uro pij požirek. V 1 do 2 tednih ti želodec ozdravi, kajti zelnata voda leči celo želodčne ugnide in raka, posebno, če na želodec istočasno polagaš mehko prsteno ilovnato testo. Kislo zelje polagamo na rane, ozdravlja jih brzo. To je fajn, še tako malo arhajični jezik. Tako da zelnica je tudi
bodi si neznana, prezrta, vendar zelo učinkovita, vse splošno zdravilna pijača in tudi zunanje, za obkladke, to, kar sem ravno kar prebral. Tako da pravzaprav imamo vsa temeljne zdravila na dosegu roke, stanejo pa to, da so tako draga, da si jih redko kdo privošči, 6 ur noter v bani ležati. Ampak ta reč deluje, ta reč deluje. In samo organizira se treba, da bodi si redno pijemo izbran napitek en čas, da si dajemo tiste obkladke, ampak dokler res nekaj ne zaškripa, gremo v zdravniku, pa pojemo, pa vzorc ponavljamo naprej. Kadar nekaj zares zaškripa zdravjem, je to znal, da je treba en vzorc spremeniti. In to je ponovat tisti vsakodnevni vzorc, kot ga živimo. Ne? Najbolj je jad, za en mesec nekam, da se odmaknemo, pa malo drugače pogledamo, kaj se dogaja z nami pa z našo okolico, pa potem, da po možnosti ne pademo spet v isti vzorc, ker ne bomo bolj nič naredili. Tako, zdaj teh citatov bom jaz tukaj dovolj. Eko da, tam je tudi že. Lipa je tu zelo fajn, pa brezov listje. Mrad brezov listje je čudovit za pripravo in kombuče in vodenja kefirja, v enakem postopku, kot zdaj tukaj le delam, in dobi en tak prijeten okus, ki ga ne grenivke noter zelo osvežilen, pa še odličen je za sečila oziroma za ledvice. Ker kot rečeno, če se enkrat lotite kakšne malo bolj radikalne, raztopljevalne kure kot kure, ne bo to post, čeprav sadje, sadna prehrana je v redu, ker sploh odplavlja, če so ledvice v švoh, se tam zašteka. Jetra delajo, če so pa ledvice švoh, pa ne morajo skozi spraviti. In pri tem pomaga vsekakor gibanje, intenzivnejše sorte, kajti pot ni čist nič druga kot razrečen urin, ne? In to gre ven, in tega je lahko ven kar ogromno. Pravim, kakšno nočno potenje, če ste zdaj doživeli zjutraj vsem okrog. In se bolj počutili zdaj. Prej ste bili pa mrvit malo podrti, pa tako. Za ledvice so koruzni laski zelo dobri. Ma jaz tega drugače je ogromno tako za ledvice. Čaj koruznih laskov popareš in pol piješ 3 žlice na uro. Ja, to. Čudovite, sem bil kamne in sem se zrihtil v 2 dni. Mi ni so več ljudica bolila. Ja, koliko 2 dni? Ja, ja. To je po Ašiču. Eno žlico koruznih laskov na skodelce. Zavreč. Ja ne, čutiš ljudica, ne, pač ne, imam pesek, ne, ne kamne, začetek. Že 20 let pa 20, kadar me zašteka, zdaj sem to na gruntu, da so koruzni laski najbolj učinkoviti. Pomagajo očistiti ne, delovanje ledvic. In kadar je glih v kombinaciji s temi strupi, ne, da se našteka, potem bi bilo po mojem fajn ta čajček. Preventivno to gleda pijeti ali pa? Ne, ne, sam kaj je štala. Drugačne. Kaj ni prav fajn. Kaj ga moraš tako kot zdravila, 3 žlice na uro. Če bi bila tle že vsebina, moj glih malo še počakal, kaj še malo vroča, da bi bila vrna šla. In najbolj enostavno je takole malo not natočite, premešate, da se sladko stopi, torej najbolj simpel. Drugače pa isto, praktično isto dela, če imate 2, 3 ali pa 5 litrov kozarc. To vedno ocenite, mislim, kaj veste, koliko je kozarc, ne? Recimo, če je bilo 5 litrov, bi enak naredil, ker zdaj 3x po dober liter, potem pa dopolnite z vodo do vrha. Na koncu je vedno malo sedline, torej od čaja, lahko date. Na vodo, nič prepohano. Na vodo.
pa prosil še malo, še malo vode tam. Po vseh teh letih so pol pogruntov, da ni odveč, če vem, kaj je v kakšnem glažu, ga včasih imam tudi pet. Se bom zapomnil, potem sem en čas v beležko pisal, bom se zamešal, pa nisem nič označval, kjera je kjera noter, potem sem bom gotovo, da je najbolj enostavno, če jaz te nekaj napišem datum, pa kaj je not, in potem isto, ko točimo v steklenice oziroma plastenke, pa spet malo tale maskirni trak, pa nalepne gor pa napišete, kaj je. Tako da se potem ne sprašujete, kakšen čudež je to. In kad napišete gor, pol imate mer, še posebej, kadar imate več telih kozarcev pripravljenih. Ja, in potem, to je bilo tudi film, zato, ker sam sperete te kisline dol, torej date na vrh. Včasih se zgodi, še posebej, če dol časa stala, da potone na dno. Ponovat se gor dvigne, če se pa ne, se bo ponad nova naredi, ali sam renca, ali pa prav nova matica in je. Se z renca tudi naredi nova matica? Kaj? Z renca. Ne, ti si daš ne. Tako da vse skrat je zelo enostavno. Je pa edin to, ko začnete enkrat pripravljati, morate biti kar zraven, ker pomeni, ko je čas za pretoček, pretočite. Če bote tri tedne počakali na mes dva, ne bo vreče, da je precej kisla, bote reka, da se to pa zanač. Seveda, manj okusno je, kot če še te pravi čas pretočite. No, meni je pravim, da je njih malo še sladka, ker potem bo še malo sedimentirala noter, malo bo. Ugljikova dioksida se noter stopi, pa je prav fajn taka prijetna za popič. To še ti odstavljajo. Tako da jaz imam zdaj tegale malo sabo in vodnega kaferja, tole vam dovno. Če bom se doma pripravljal, vam tole dam, pa postopek ste videli.
pa kar danes popovne ali pa jutri, pa se lotite pa naprej. Še enkrat, obe dve pijači sta poživilni, krepčilni, raztrupljevalni in še posebej pa fizične aktivnosti sta zelo dobrodejni. Ponovat, kdo je ki bolj zaprt, pa tak se pozna, ma, se mu prebava zboljša, pravi, bolj poživljen se počutimo. Pa še nekaj je, kar sem prej le pozabil moment, kar se raztrupljevalnih procesov v telesu tiče, naše telo je najbolj sposobno izločati strupe zjutraj pa dopolne, ker se nabere pač presnova po noč, pa vse skup in to mora jeti ven. In doskrat ljudje odpade marsikatera običajna težava, ker spijo več tekočine, pa magar sam vode. In mi dopoldne rabimo tam nekje raj liter tekočine, liter pa pol v razdobju 2 do 3 ur, kot pa nič. In običajno vzorc je, kaj ljudje spijo zjutraj kofe, kaj pojejo, pa grejo dalje. Ne? Tekočine pa nič, pa ponače migajo. Ne? Jaz vsak jutr spijem 1,5 litra puer čaja, to je čuden čaj kitajski, najbolj črn zelen čaj, malo kompostiran, dobesedno. Pomem še eno fajn tinkturo ameriškega slavnika Pastra Montane, še tistega, pa grem pa hodat. Raj 2 uri, kaj je, no. Dobro sem še 3/4, da sem še tole malo pripravil. In to kot vzorc, ko ga enkrat povzamete, bistveno vpliva in na fajn počutje, in na zdravje, skratka, bistveno bolj lahkotno se počutite kot sicer. Torej, ne pozabiti, telo največ tekočine rabi dopolne, da spravi zjutraj dopolne, da spravi ven, in to ni en čaj, ampak 2-3 čaje, recimo v obdobju 2 do 3 ur. Zdaj, eni, takoj zjutraj, ko stanejo, morajo jesti. Ker je fajn znak, to pomeni, apetit. V tem primeru pa, če ste na tem, da morate najprej nekaj pojesti, pa pol počakate kakšno uro, da se že deloma prebavi hrana, pa pol razporedite un čaj do povre. Ja ga pa nesete sabo na del v termovski, ali pa hladen ga, nič narobe. S kombučo je pa fajn, ne, jo imate pa isek že pripravljeno, hop, v žep pa to je. Pa se pol litra vode od ene lahko ta strana, ne? Ja, če je, popiješ ja. Zjutra, ne? Pa mi se lačena, ne? Jaz jutri ne moram jesti, je to res da... Ne, ampak recimo, če si lačen, ne se zdi, da jutra ni lako, da je pravzaprav ni nikaj posilačen. Če ni ležeja, ne? Lahko ni ležeja, ne? Vrl mi zjutri rabimo tekočino kot hrano. Ker pa ležeja, pa lako, da ima to zelo podobno. Podobno, ja. Pa še nekaj, ne? Ja, sem da pojemo, ne? Pa je še manj tekočine, ne? Oziroma še več bio rabim, da se še ta hrana pridira. Tako to je tudi, ja, zanimivo. Kaj pa klin se s klinom zbija to vredo? Pa rad pokolo, recimo. Ja, pivo zjutri spiješ, normalno čez mačka stane. Enga. Bo pa koj te kratkega naprej. Ne, ti si ni toliko. Ti si sam izgovor. Moj kombuča, pravim, pride prav fajn. Pa uležana pisava tega, lih to, da probate, čist malo si natočite. Če vam popaše, pa komod, to zdaj se lahko to reči. Kot je stara pisava? Ni datum, ampak se to mora jutrišnje pehjesta. Kako vam, da zdrži tog časa? Zdaj je škole. Ja, pa da je napopijete. Ja, pa manje so obdobja. To zdaj kisave, ne pijem kaj, zdaj se obuče pa volnega kefirja. Je tam je še ostala od takrat. Ja, tukaj je lepa ena huda reč, astrupin se imenuje. Astrupin boli, ker Bayer začel zdaj delati, sem slišal, ja? No mora, če imaš ti licenco. Noter je pa brezova odmotnjivka, tista bela goba, ki rase na brezi, grenki je strela. Tako, da tale reč je za jetra v redu. In to bojo Rusi, so zelo goba, da se skval. In večina lesnih gob je zaradi polisaharidov, ki se bojo proti raka. Či take razmezanje, tako je znano. In pa Kitajci to tudi dosti raziskujejo. Tudi pri nas že v Kranjski gor govijo te zdravilne gobe. Pa še kar drago pride vse skup.
Če pa naredite tinkturo, ajde, malo treba poznati, svetlikov porošen, ko bi čisto moč tinkturo dali. S tem, da to ni, to ni fajn po 0,3 bit, ampak jih malo, 0,1. Tako da, tudi to je lahko poskušite, ampak, evo, predlog serviranja. Evo, je to, kaj poskušite, ali pa še malo. Tega re, astrupina, ta je zlamka. Ciroza in podobnega, vredno uživanje pegasega barna, ki regenerira celice jetrne in je to pomočan proti strup. En francos je za nalež trikrat na štirkrat pojedel smrtno dozo zelene mušence. Za nalež. In je dokazal nekaj še zraven kot proti strup, takoj potem zaužil in je pegasti barn bil bistven, ampak to nadmere, ne vem, kako ga je zaužil. Da mu v strupi zelene mušence ni poškodbal jetra. Lahko kupimo kapsule ali pa tablete, tega je cel kup. Zelo enostavno je pa, da kupimo semena. Lahko ga imamo tudi na vrtu, če se nam dati izbira, saj nekaj precej dela. Semena zmeljamo v kamnem mlinčku, v prah, tudi z lupinom vred, pa še čisto še grenek. Tak prijeta nekaj lešenki, tako vkusno. In ti zgadamo nekaj dve žlički. V kamrko, v vodo, v čaj, v jogurt, pa pojemo. Spet ene 3-4 tedne je taka osnovna kura. Če smo bolj izpostavljeni strupom ali za šankom ali pa na delovnem mestu, da so kakšni hlapi pa tak, ni odveč, če se naredimo 2-3 tedna pavze, pa spet. Ko pega si barbe je zelo v redu. Kaj pa olje? Pa olje, ja. To pa ne vem nič. Gre, sem kupala semena, ne, pa sem sprašala po olju, ne, ampak je rekel, da, da, je boljš, da so bolj semena, ne, da je v, v teh olupkih. Sej to vas pa hitro obrnejo okoli, zato ker teh izdelkov je cel kup. Ne. In pa, ja, veste, on te drug pa ni, zato ker naš pegasti bader ima pa nekaj drgač, ne, da bojo na svoje prodali. Ne samo on, je sam olje pa, pa ja, ja, semena, ja, ne, da je boljš so semena. Ne. Najbolj enostavna so semena, ima dela iz tistine za zmlet, pa neš tazga. Pa kot rečeno, ne? Se ti snibil po moje, problem je po absorbaciji kao, so začeli, da imaš nujno z maščavo. Zato se po moje in ni for, jaz tisne, ampak namočen. Namočen olju, ja. Tu je for, pa pa ne vem, kaj je. Zna bi, da se to ne poznam. Jaz sem najela v jogurt, pa še malo ja, olje zraven, ne, da je prije maščavo. Prav je, da bi mogo zmlet, pa kao namočen, da je tektura v olju, oziroma ja. Macerat, pa tisto pit. Kao. Ja znam, da one spodbuja absorpcije. To se ne, ne. Zdaj prašam, če se lahko v 50 bazi, da se vam Maroko prave. 3 leta. Ja, ma, tako da ni žaltov. Tako da tudi, ko ga zmeleš, ga ne nameleš cel kozar za cel let, ali pa za pol leta, ampak za 2-3 tedne. Ja, da vsak dan jih ni treba, ga nameleš malo. Da spraviš v kozarček, pa ga, ga ponucaš, pa spet ga nova. Ja, ma če imaš semena, ne? Ja. Pač, za, če se semena ni, mislim, časa. Ne, ne, prav, 4 leta, kaj si rešil. Se pravi, on že maja spravil tako, da se tinkture, da ne 3 leta zdržijo. Sam ponovat na 2 let zamenaš robo v lekarni, a ne? Kakšen let imaš malo več viška, pa imaš drug let narabaš, ta 3 let greš pa novo iskat, ki je drgač. Te izgubi tok teh zdravilnih snovi, ne? Ja, malo padajo, sem zelo odvisen od rastline. Ene imajo, ko 4-5 let obležijo, astramontana je taka, sestavine, tako da ni problema. Na letak je najbolj to, če delamo nekaj na zalogo do naslednjega leta, ali pa 2 let največ, čaj na primer. Ne? Tudi po padih letih čaji so še zmer, če imam kakšne stare, jaz jih tako pobučal, lopkašne mešance. Pa je. Da,
Pa se to kombuča, koliko je važna kvaliteta čaja, da se fermentira, ne? Brez veze dajete en drah čaj not, kaj tisti ga svoji sami razliz, ne? Kaj so japonski za 20 euro, 10 let, ki je čista škoda dajete kombuča. Tako da... Jaz sem tudi s filtro rečkami, ja, ne? Ja, če, ma jaz vam pravi tako, v lističih čaj, ampak čist enostaven, ker še nalite navadna senča ali tale gunpowder, tak je običajni čaj, nečkaj. Ali pa črn, no, tudi čisto vada. Jaz dajem tudi pojerha, nekaj, nema polo rada, ne? Pojer je pa sploh, to prej nisem nadaljeval. Pojer je za pripravo kombuče, ko sem vodil kefir, naj naredim, je pa zelo fajn, ker pojer je že sam po sebi močno, v tradicionalni kitajski medicini je znan, močno krepilen za jetra, pa za odvajanje raznih strupov iz telesa. Naredijo ga pa tako, zdaj po te novem, da, mislim, po te novem. Nekdaj so tako naredili, da so zelen čaj sprešali v kolače in to je stalo leta dolgo. Starejški je bil, bolj je bil zdravilen, na koncu je ratal že tak malorjavka, s črn. Zdaj ga pa tako naredijo, da dajo kak kompost, take velike kupe, zelen čaj. Zelen čaj ga cepijo s plesnimi, te zelena plesen je tudi zraven penicilium in to dobesedno prekuha, zato mu pravijo Kitajci kuhan pojer, v nasprotju s surovim pojerom, ki samo stisne. In ko to dobesedno fermentira, ta zelen čaj počrni in je čist črn. Tako no, jaz mislim, da je rdeč čaj, to, ker čaj pa skuhaš je rdeče barve. Zato so mu dali za nek razlikvanje ime, ne? Tako da to nima. Jaz sem malo gledala, nismo mnogo to. To je samo en komercijalen ime, da pojer je pojer iz vsake konkurence. Je pa zelo dobrodajen za jetra, proti mačka, spodbuden za cel telo, nima toliko kofeina, kot drugi čaji, tako kofeina ne mara toliko, ki je zelo blag, in je tudi za pripravo kombuče je odličen. Vse ga mara tam je. Nekaj prav, en posebno, jaz sem imel občak, da je malo pozemlje, kot da bi v pozemlje malo. Jaz ste prvi pojer, ko sem kupil, sem ga stran vrgul. Aha, ne, jaz pa ne bomo se sem ga kupil eno škatlo, pa nas ga takrat še ni bilo. Ti se spoduhal, ma to se je pokvaril Kitajcem ta čas, se je poplesil in diši, pa sem ga na kompostnicu. No, pa sem se pa malo poučil, zakaj. In vsi strupi so zdravilni, samo nekateri, ki so zelo močni, to smo imeli pred enim mesecem dni, je zelo mehen prak med še zdravilnim učinkovanjem, pa med tistem, ki gre ponad proti smrtnemu učinku. Tako da za te reči je treba malo poznat, to, kakor vem tudi zdravniki, inače, ki nas ne vejo, toksikologi, ja, kaj se dokaj zastrupi, da vejo, kako postopati z bobama, s kakšnim rastlinam, ne. Ampak vse, kar menjajo, če imaš, šmarance, podles, čmerika, to je vse zdravile. Sam, če bi jaz to kaj šmaranc pojedel, ne. Kaj pa košutnik, košutnik recimo v vodi namočena, ne? Dobro, lahko narediš prevredka, ne? Sam, za sam želoc ali pa, ali pa za jetro recimo, krvenak je... Ja, veliko. Čisto pa nam za vrtače, imamo v škole. V vodi, ne? V vodi, ja. Ja, da ni. Da, da ni v vodi, če ne pa, če itak... Samo činkuje približno lih tako kot v šnopcu, ne? Ja, približno, ja. Bolj, ja, nekaj nekaj. Drugače, narezanih korenin, če date takole za en prst, v liter je že kar nekaj. Ti se pa dejansko žličko, pa v kozar z vodo ali pa s čajem, ne? Zmeraj, nam za vrnače malo še nič navačila. Ne, sem še gira, ti moja sem se tudi navačila, pa smo je to odpredili. Ne, to pa sem že okol 17. čez 2 tedna. Bo tlele ena fajn predstavitev dokumentarca o semenih, pa še zamenjava semen. Tako da ste vabljeni, ko bojo še drugi pršel, domača semena so grozno pomembna, zato ker, kaj, večina, če ne vsi, semenarska podjetja so v lasti kemične industrije. So se pokupali. Na isti dan je Alter Met v Celju, ko je Irina Rotar organizira semenjavo, pa sadike menajo. Ja, se to, in to je... Jaz smo šel tja, škoda, ko je isti dan, bi tudi sem prišel. V današnjem času, ker če smo odvisni od semen, ki kupujemo, seveda ona solata bo taka, ki je hibrid. Sam hibridi imajo že sami posebno manj hranil, ki je en domač, razlina iz domačega semena, pa še ne morete iz hibrida vi seme predelati, ker je po solata taka.
in vas skozi, da kupujete semena. Tako da je vse večji monopol, podoben kot farmacija, tudi pri semenih, in je ta izmenjava semen, vzgoja lastnih semen, raznovrstnih, vrtnin pa polščin, zelo pomembna. Tako da vabljeni, ja, v šestih bo čez dva tedna, tukaj je pravim projekcija filma, pa še zelemenjava, torej tudi izmenjava semen. Tako, če imate kaj viška, pa tak, prineste, pa... Jaz bi za ta Astra Montana prašaka se zelo malo slišal v tej. Ja. Tudi pri zelišča bi se v tej rože sploh nič napahovarjamo. Ja, to je tako že skorda mitična rastlina, ne? Jaz so roden za Arenke, to je srh kot lakavi oman. Je slovensko botanično in je pomed ljudmi znan po tem, da je odličen za želodec in splošno krepčilo. Za Arenko, dejanski, ki pijete Astra Montano, s tem jaz dam noter, ne dam tri, ki ponavljate ne bi bile tri, jaz jih dam en šop noter. 6, 7, 8 ali pa 10 v en liter. A s tem morjeta vsak cvira? Tako, tako je. Pa pa tukaj ponula tri pije, ampak to že ti ksmira. In Arenka nej se ne bi notranje uživala. Majnes ne bi, ker ne bi bile malo strupene. Ampak po žličkah, ali pa tudi 0,2, 0,3, arniki na tinture, je odličen za pozdrav želodec. Znamo želodec. Poznam en primer. Si je zaranko, ampak jo je pil po malem, rano na želodcu pozdravu. In Astra Montana ima podoben učinek. In je za odpornost tudi, to so nebinovke. Nebinovke so astre. To je ena družina rastlin, ki ima podobne sestavine. Tudi ameriški slavnik je zraven, pa rman, pa pelin in za vse je značilno, da ima dost močno očekovanje v telesu. Vse so zdravilne, v prevelikih količinah pa škodljive kot tujon oziroma pelin. In isto arenko, če bi jo pil, bi verjeten povzroča pa lih kontra, pa prebavne težave. Tako da Astra Montana je zelo močna zdravilna rastlina, ki je predvsem za prebavila, zelo dobrodejna, pa za splošno odpornost, kar malo jo sumam, da je podoben k ameriški slamnik. In to velja tudi za marsikatero drugo rastlino iz te družine, ne vidimo. Tako da je, ja, kar... Mala krat se je omil. Ja. Ja, še kaj prašne? Pa tista brizova ova, tista veko stablo rosne. Ja, bela je taka. Ker čist mlada je še užitna. Ona, te pa grenka, tukaj te imate. Polovna je mislim. Ja, je malo poškodvana, ja. Odmirati malo je priza. Odmirati, ja. Na zdravih, govi, ki vidijo na drevo, je to znak, da drevo ni več vitalno. Ja, odmirati. Pa ta sladki pelin, da se... A ja, ja, vedno karatan je ki popularen, ne, pa poznam ga, ne. Poznam ga, ne, tako da ne znam več povedati. Sploh ne ime, sploh pelic. Je, ja. Ta sladki pelic. Sam je v leti. Pa tu jo ona nima. Sam je čest neki druj. Nima tu jo ona, ne? Razen ko čist, to tudi se ve. Aha, tam. Sej, da je on nič narobe, ne? To je on nič narobe, narobe je sam, kada ga šla v kredno, pa v bližnjih količinah, ne? Sim. Sim, ja. Zase žajni pa je tok tu jo ona, ki pravi pelic, ne? Ta sivkas. Tako da v sladkem pilinu ne vem kaj nič, ampak gledam pa, da podoben kot drugi pilini. To pomembno je presnova, spodbujene presnove, izločene presnovko iz telesa jetra. Po mojem. Ja, vse te gručine so zelo pomembne. Ja, tako da sinonimno je isto. Grenko je enako rastuspevalno. V skoraj večini primerov. Samo, če bo pa preveč grenčin, vas bo pa nadriska. Ali bo pa malo slab. Kaj pomeni, da ste prevelik odmerk za življenje, od si čaja ali nekaj. Zdaj jaz nimam. Kaj pa razstrupljanje težkih kovin? A je to sivo glino najboljše? Pit? Ja. Glina? Kaj to absorbira dosti? Težki kovin, čeprav tukaj zdaj spet dvorezno. Mene prav malo briga, koliko imam težki kovin vsem. Kaj dovolj migam, pa velik takih fjačko žlampam, jem dost vsakdanjo hrano, zdaj klobasa, pa zdaj lepo zim, uletve sadja, zelenave solat, pa meni to kaj zanima.
Težava se naredi, da se ne bilo straš, da se ne želja strupila, jo, pa te so težko vine, pa strupim v zraku, pa elektromagnetna oseba ne pa tak, in pa to lahko je bolj strupljeno, kot pa sami strupi, ker se ljudje začnejo paniko zgodi. Glej, pa glina je fajn za to. Glina ni odločna, da ne bi bilo naredi vsake čezajta.